Torej, lepo pozdravljeni. Kot ste že malo slišali, kdo sem, predavam sicer fiziko na Visoki šoli za tehnologijo polimerov v Slovenj Radcu od njene ustanovitve že. In bom nekaj povedal podobnega, kot smo zdaj slišali, ampak bo bolj orientirano na to, da se da iz tega tudi plastiko proizvajati. Zakaj sem tukaj? Nekako sem predlagal nek raziskovalni projekt, ki ga naj bi pripravili na to temo. Se mi zdi, da je naše okolje po infrastrukturi in po znanju dovolj primerno, da bi se lahko lotili tega. Čeprav to počnejo tudi še marsikje drugje po svetu nekaj podobnega, vendar še vedno se najde neka raziskovalna niša. Tega je zelo veliko, ne? Zelo pestro področje. Smo slišali, da obstaja nekaj 100 000 vrst različnih alg. Ne? Poznamo jih pol manj, ostalih še ne poznamo in verjetno je tukaj še veliko možnosti, da se kaj novega najde in izkoristi na nek način. Gre za to, da lahko pridemo do bio osnovane plastike na podlagi mikroalg. Kaj so to mikroalge, smo že slišali malo prej. Jaz bom kakšen slajd imel zelo podobno od prejšnjega, zato ga bom preskočil. Ne? Bom lahko kje drugi več časa si vzel. Jaz sem rekel, da bom rekel, mikroalge so si predstavljate, doma imamo ribnik, pa se včasih zelena voda naredi, ne? To je tisto, kar so mikroalge tam noti. In tiste mikroalge imajo izredne sposobnosti, kot smo videli, da se strašno hitro razmnožujejo, pošasno hitro primerjavi s kakšnimi drugimi rastlinami. In takle diagram smo danes že videli na prvi predstavitvi, ki govori o tem, kako pravzaprav je cene surove nafte naraščajo od zelo daleč nazaj, 1860, pa do danes. Vidimo, če bi tako eno povprečno krivuljo potegnili, da gre eksponentno navzgor. Včasih ima ta krivulja skokovite spone in potem padce. Zanimivo je, da so sponi za faktor 3 približno se dvignejo. To je bila izraelska arabska vojna, pa je bila iranska revolucija Homeini. Vidite, za faktor 3 je šlo gor, ne? 300%, si predstavljamo, da bi danes nafta skočila za 300%. To se lahko zgodi. Tukaj pravzaprav na koncu imamo en strašen skok, pa ni nekih takih enotnih razlogov za ta skok. Kar nekako malo se govori, ja, pa tam v Severni Koreji so atomsko orožje izdelujejo, pa iraško-iranska vojna je bila tukaj, vidite, za 300% je šlo gor, ne, na 300% osnove, če vzamemo, da je osnova 100. In pravzaprav ne vemo točno, zakaj je tak porast cen surove nafte se zgodil. Jaz mislim, da je glavni razlog ta, da so se nekatere države začele močno razvijati. Kitajska je vstopila na svetovno tržišče in se zelo razvija, potrebuje nafto in podobno je z Indijo. In to gre zelo gor. Zdaj si predstavljamo še kakšno krizo, ne? Če se bojo Iranci usekali z Izraelci, pa si mislimo zdaj, da bo šlo za 300% tale cena gor. To se pravi, če je razlog bil, da se danes biodizel ali pa kakšna plastika iz teh proizvodov še ne proizvaja, bo do tega prišlo, če bo cena surove nafte naenkrat narasla še za nekaj 100% navzgor. In to se lahko zgodi, pogledajte, če tole malo ekstrapoliramo, tole krivuljo, pridemo hitro do zelo visokih vrednosti. No, zaprti ekosistemi. To je iz srednješolskih učbenikov biološki sistemi. Neki organizmi se razvijajo v nekem zaprtem sistemu, imajo omejene vire, prostor in tako dalje. Na začetku rastejo eksponentno, se podvajajo,
To se pravi, če se v enem dnevu podvoji, je drug dan dva, če je najprej ena, potem je že štiri, je že osem in tako dalje. Ampak to seveda ne gre v nedogled, ker slej ko prej pride do tega, da jim nekaj začne zmanjkovati prostora, lahko jim začne zmanjkovati hrane, lahko so to neki presnovni produkti, pri človeštvu bi rekli, da so to produkti tehnologije, ki onesnažujemo okolje ali karkoli. Skratka, to se slej ko prej ustavi. Zaprt ekološki sistem in zemeljska krogla, si lahko predstavljamo, je pravzaprav nek zaprt ekološki sistem. Je omejen. Človeštvo pa narašča. Kako narašča človeštvo? Poglejmo tole krivuljo. Tukaj, to je število ljudi na zemeljski obli, od prazgodovine pa do danes. Dolgo časa je tole vidite, to so milijarde, ne? To pomeni tam neko 100 tisoč, so se gibljajo te vrednosti. Tukaj je enkrat se malo spustilo, to je bila srednjeveška kuga, potem pa je skokovito naraslo, ne? In danes smo tukaj nekje. Kam to vodi? Vidite, diagram kaže, pravzaprav pove nekaj o populacijski eksploziji, v kateri danes živimo. Včasih se tega ne zavedamo, ampak dejansko živimo v nekem eksplozivnem času, kar se tiče število ali pa gostote prebivalstva na zemeljski obli. V enem samem življenju našem, ali pa še prej, se bo število ljudi podvojilo. Zdaj, ko se rodi človek, je toliko ljudi, je 8 milijard, ko je pa 50 let star, je pa že 16 milijard. Tak trend imamo danes. In to je eden od razlogov tudi, zakaj cene surovin, kot je nafta, tako močno rastejo. Ne? Cene surovin rastejo tudi zaradi tega, ker danes revne dežele, ki imajo zelo veliko ljudi, vedno bolje živijo, rabijo več virov. Kitajska družina bo slejko prej imela lahko svoj avto, ki ga bo morala, pač ga bojo izdelali, bo trošil bencin in tako dalje. Skratka, to je, bi rekel, zaskrbljujoče. In z ozirom na to lahko rečemo, slejko prej bo potreba po nekih alternativnih načinih pridobivanja virov, trajnostnih, kot temu rečemo, ne smemo izrabljati virov, ki jih bo zmanjkalo za naše prihodne generacije, ampak tiste, ki se lahko ponovno pridobivajo. No, zakaj so mikroalge obetaven vir, alternativni vir surovin za proizvodno tudi plastike? Ne? Plastiko danes vemo, da pridobivamo v glavnem, kot smo že slišali, iz fosilnih virov, ampak alge rastejo mnogo, mnogo hitreje kot kakšne druge rastline, kot smo govorili o kakšni drugih spisek smo imeli, oljna repica ali kaj podobnega. Alge rastejo, v enem dnevu se podvojijo ali celo skoraj štirikrat no maso, biološko biomaso naredijo v enem samem dnevu. Se predstavljate, da bi imeli krompir doma, kilo krompirja, začetku tedna ga zagrebemo na vrtu, na koncu tedna pa gremo pa 32 kg izkopljemo. To je seveda utopija. S krompirjem to ne gre. Zakaj se neko 32? Če bi bilo podvajanje, bi 1, 2, 4, 8, 16, 32. Ne? V petih dneh bi prišli do 32 kg. Pri algah to gre. Zdaj, alge so nekaj, bi lahko rekli, čudežne rastline ali pa čudežna živa bitja, ki blazno hitro rastejo, če imajo seveda pogoje te prave. Ne? Zdaj pa pogoje moramo pa še ustvariti, seveda, da to lahko naredimo. Delež maščobnih sestavin, smo rekli, je velik v algah, lahko, to smo že slišali, za rast potrebujejo zelo skromna sredstva. Celo ogljikov dioksid iz ozračja, kot smo rekli, je okoljsko zaželen proces. Pa še to, da pridelava alg, če jih proizvajamo v slabih agrarnih ali kaj tazga površinah, ne ogrožajo normalne pridelave kakšnih hranilnih rastlin, ki jih uporabljamo za hranivo ali kaj podobnega. To je tudi eden od pomembnih dejstev. Fotosintezo smo to že danes videli, skratka,
dobimo organsko snov samo na podlagi vode, ogljikovega dioksida in pa nekaj mineralnih snovi. Fotosinteze še ne znamo umetno v laboratoriju narediti, da bi to, ta proces umetno sprožili. Vendar raziskave tudi na tem področju intenzivno potekajo. Tukaj je samo en tak plakat neke raziskovalne skupine, ki se s tem ukvarja. Vidimo, da je dejansko ta kemična reakcija, ki je zelo preprosto zgleda tukaj, da je ozadje neko zelo zapleteno. Ali jim bo uspelo, da bomo z umetno fotosintezo kdaj pridobivali organske snovi, takšne kot, kot so sladkorji ali kaj tazga, še ne vemo. V laboratoriju lahko eksperimente delamo z algami v fotobioreaktorjih. Pomeni, da imamo neke kontrolirane sisteme, v katerih imamo vodo, tale zelena voda, to je tist, kjer je raztopina ali pa so alge, plavajo not, kakšnih 100 000 na, osebkov na mililiter lahko dosežemo pri takih. To sem sam enkrat malo eksperimentiral z tem. Skratka, dve posodi, ki imata popolnoma enake pogoje za rast in če zdaj v eni posodi malo spremenimo, recimo malo drugačno svetlobo ali malo drugačno gnojilo ali malo drugačno temperaturo, ugotavljamo lahko, kam kaže trend, kakšni so boljši pogoji posamezne vrste alg za rast. Tole je pogled z vrha na to stvar. Rekel sem, da alge eksponentno rastejo. Moje meritve so to lepo pokazali. Poglejte tole krivuljo, je eksponentna krivulja, gre na vzgor. To je seveda v začetni fazi, potem se to ustavi. Sisteme smo že videli na prejšnji sliki, tako da bom tole preskočil. Skratka, to so zaprti sistemi, laboratorijski, ker res natančno lahko kontroliramo, kaj se dogaja s parametri. Tole so pa tudi zaprti sistemi, vendar že nekako industrijska proizvodna, kot vidite. Obstajajo bazeni, kot smo jih videli v prejšnjih slikah, kjer dejansko potrebujejo velike površine. Manjše površine pa potrebujejo taki zaprti sistemi, kot je tole, ko se pretaka ta zelena voda z algami in svetloba z leve in z desne lahko prihaja in je proizvodna lahko bistveno večja kot v odprtih sistemih. Seveda, taki sistemi imajo tudi svoje prednosti. Te alge se nam ne morejo kar tako okužiti z nekimi bakterijami. Vete, problem je pri teh zaprtih sistemih, teh ceveh, ki smo jih prej videli na te sliki, da pride lahko nek virus, neka bakterija not, ki nam uniči tiste alge, ki smo jih imeli. In obnoviti tak sistem je silno draga stvar. Zato je pomembno, kakšne vrste uporabljamo, da so odporne proti takim stvari. Tole so odprti sistemi, tisto sliko smo že videli. Tole slika je pa v bistvu fantazija, fotomontaža. Ne? Kako bi lahko zgledali? Poglejte, neka termoelektrarna, ki proizvaja veliko ogljikovega dioksida. Če bi to spravili v prezračevanje te vode, bi lahko ta ogljikov dioksid ujeli, imeli koristi iz teh alg in hkrati bi ščitili okolje. Seveda imajo svoje pozitivne pa svoje negativne strani in eni in drugi sistemi. Tisto, kar smo prej o potrebah po zelo velikih površinah videli napisane, je verjetno za odprte sisteme, je bilo mišljeno. Ja. Tukaj se seveda površine dosti manjše potrebne in če bi, seveda je pa precej draže to narediti, ne? Takle sistem. Alge moramo dobiti ven iz te vode. Da, metode smo že prej malo slišali, tako da dobimo slejko prej takle prašek, posušen, ampak te celice posušene znotraj vsebujejo koristne snovi. Kot smo rekli, beljakovine, maščobe ali kaj podobnega. In zdaj, razen če delamo že kar tabletke za prehrambene dodatke ali kakšne druge komponente dobimo iz tehle praškov. Seveda, tole sliko sem vzel od nekega podjetja, ki reklamira knjige, kako se alge goji, zato da bojo doma biodizel delali. Je mečken pretiravajo pri nekaterih stvarih, ampak hotel sem samo zaradi tele slike. Olje iz alg dobimo lahko iz preš podobnih, kot so preše za kakšne druge stiskalnice, ko dobimo olja ven iz sončnično, bučno ali kakšno drugo. Kot vidite, podobni stroji, kot jih uporabljamo za plastiko, za brizganje plastike ali ekstruderje.
skratka, stisnemo z dovolj velikim tlakom in olje steče ven. Včasih imamo problem, da so celične stene pri algah tako močne, da ne spustijo ven snovi. Ne? Takrat je treba take alge na nek način obdelati, da se da celične stene ranimo, potem pa ta stvar poteka. Sicer so lahko težave, da tega ne dobimo. Tale spodna slika kaže še enkrat tisto, ko so rekli iz soje ali pa sončnice ali palmovega olja, koliko olja, koliko pa iz alg. Ne? To je tisto pretiravanje, o katerem smo že slišali, ampak dejansko proizvodna je lahko zelo velika. Katere so obetajoče vrste alg? Tukaj je napisano, kolik šestih imam napisanih, kaj je pomembno pri algah? Ne? Katere snovi lahko dobimo iz njih in kakšen je delež, kako hitro rastejo, kako zahtevno je gojenje, kako zahtevna je tehnologija pri pridobivanju ključnih snovi ven iz takih alg, kako so kulture biološko odporne, da ne pride virus pa jih uniči, kakšne so možnosti genskih izboljšav. Vite, to je pomembno. Ne? Če hočemo dobiti boljše pri rastlinstvu, agrikulturi, rečemo, to so sorte, ne, pri algah, pri mikroorganizmih, rečemo, da so to sevi. Hočemo take seve, ki so po nekih lastnostih bolj primerni za naš namen. Jaz bom samo dve vrsti alg tukaj dal. Ne. To je klorela, o kateri smo že slišali. Glavne sestavine običajno pri algah so lipidi, to se pravi maščobne komponente, trigliceridi, ki so estri maščobnih kislin z glicerolom. Seveda, to je bolj simbolično, ker ti telecikcaki so lahko različne maščobne kisline, nasičene, mononenasičene ali pa polinenasičene, iz katerih potem s posebnim postopkom dobimo tole, kar je tukaj biodizel. Seveda, kje bi zdaj, če bi hoteli plastiko delati, kje bi morali pristopiti? Ali lahko že moramo najprej to narediti, pa iz tega plastiko delati, ali lahko že kot osnovo za nek postopek, za neko tehnologijo vzamemo že kar tri gliceride in jih na nek način obdelamo. Pomembno je običajno, da nekako razbijamo tele dolge verige na manjše dele in iz teh potem izvajamo polimerizacijo. To je ena vrsta alg, ki smo jo danes že srečali. Jaz bom samo povedal te stvari, ki so tukaj mogoče posebej pomembne, ki še niso bile povedane. To je tale vrsta alg, Botryococcus brownii, ki ima za razliko od prejšnjih alg drugačna olja. Že kar ogljikovodikove verige vsebuje. Ta olja niso užitna, prejšnja so užitna, ne bila. Ta pa niso, ampak so te verige že kar zelo primerne za to, da iz tega delamo z krekingom, hidrokreking, ki običajno uporabljajo, da že kar dizelsko ali pa bencin, gorivo iz tega na preprost način, na ustaljen način dobimo. Seveda, lastnosti te alge so take, da je najboljše pri 23 stopinjah Celzija, toliko in toliko svetlobe, svetloba naj bo 12 ur na dan, da še dodamo malo natrijevega klorida zraven, malo soli, da bolje uspevajo. No, te alge, za te alge govorijo, da so najbrž tisti organizmi, ki so glavno prispevali za vse zaloge surove nafte, ki imamo na svetu. Ta stvar še ni popolnoma jasna, ampak glavnem se reče odmrli organizmi, rastline in živali. Te alge so pa dejansko že proizvajale takele verige, ki so na nek način bili pokriti pod zemljo, lahko so bile visoke temperature, visoki tlak in se je izvrševal tekom milijarde let, kajti alge so bile ene prvih živih biti, ki so naseljevale zemeljsko oblo. V milijardah let je tak naravni kreking se verjetno zgodil in so nastali potem kakšni druge snovi iz tega. No in iz tega lahko hitro potem z destilacijo dobimo naftne derivate. Zakaj danes pa še ne uporabljamo alg, če so res tako fajn? Ne? Več je razlogov. Prvič, tehnologija stroškovno še ni konkurenčna tehnologiji, ki jo uporabljamo s fosilnimi gorivi. Fosilni viri so še vedno dovolj poceni,
da se to mogoče ne splača čist. Ne? Čeprav cena pa raste, vemo, ne? Kaj se bo zgodilo, še ne vemo. Pričakujemo pa lahko. Tehnologija vzgoje alg na veliko še ni dovolj učinkovita in zanesljiva. Ejte, na malo laboratorijih to znamo narediti, rast 100% na dan, nam vse uspe. To narediti na velikih sistemih je pa že malo večji problem. Biodizel, pridobljen iz alg, je zaradi večje vsebnosti nekih polinenasičenih maščob, kemijsko manj stabilna substanca, kot se nam olje pokvari, ne, če predolgo stoji nekje. Tista nafta se ne pokvari, ki je bila tam podzemno, ko smo jo črpali. Taki pa se. Se pravi, manj stabilna substanca in to je nekako treba še rešiti, kako bomo z takim biodizlom iz teh alg to delali. Iz kakšne druge rastline, mogoče tega problema ni toliko. Potem pa še, kar ni zanemarljajoče, vplivni naftniki giganti za razvoj v tej smeri niso preveč zainteresirani. Ede, naftne družbe danes delajo velike profite in rečejo, najbolj, čim mi kar vztrajamo pri teh tehnologiji, pa imejmo še profite. Zakaj bi šli na nekaj novega? Čeprav so naftni giganti internacionalke dejansko veliko vlagale denarja v razvoj tega, zato da so na tekočem, kaj se dogaja. Ko bo prišel čas, bomo pa mi potegli iz predala ven in bomo lahko naprej na nek način živeli. Generalni direktor kjerga podjetja Exxona ali nekaj tazga je rekel, mi smo dali 600 milijonov dolarjev za razvoj te tehnologije, ampak zdaj zaenkrat vidimo, da to še ni čisto zrelo. Ne? Še 25 let najbrž tehnologija pridobivanja naftnih derivatov ali pa biogoriv iz alg najbrž še ne bo konkurenčna. To je, vidite, take izjave je včasih treba z rezervo vzeti. Ne? Če bo cena nafte res tako naraščala, kot zdaj, če bo čez 10 let 200 dolarjev namesto današnjih 100 ali pa še naprej, potem bo ta tehnologija postala konkurenčna. In tukaj se lahko marsikaj v kratkem času tudi zgodi. Kaj lahko pričakujemo kot napredek na tej področju? Z gensko manipulacijo in umetno selekcijo bodo razvite vrste alg, ki bodo še ustreznejše od danes znanih. Vete, alge imajo to prednost, kako pravzaprav selekcijo neke koruze delajo. Tako da pogledajo, katera je dobra, pa jo vzamejo za seme, pa naslednjo generacijo. Ampak ta generacija traja skoraj eno leto do naslednje generacije. Generacija alg traja en dan. Vsak dan lahko vzamemo tisti vzorec, ki nam ustreza in naprej razvijamo. To se pravi, neka genetski izbor, naravna selekcija oziroma umetna selekcija v tem primeru je lahko dosti uspešna v razmeroma kratkem času. Če se še veda uporabljamo kakšno metodo, bolj brutalno, da z ionizirajočim sevanjem vplivamo na celice, na genetski material, bomo še več takih mutantov dobili, eni bojo pa dobri, ne? Tisto bomo pa izbrali za naprej. Seveda pa to, da genetsko vplivajo na take alge, so pa se kar odločili, veste, en okvirni program 7, ne, so eno podjetje iz Nizozemske dobilo 9 milijonov, zato da prav to algo raziskujejo. Kako se da to izboljšati, delati goriva in plastiko, tudi plastiko na tem področju, in so se odločili tako. Namreč, tale alga je zato tudi fajn, ker iz celic kar teče tole olje ven. Zapravi, ni treba celice ubijati, da bi dobili substance, ki jih želimo, ampak lahko celo na nek način molzemo, kot krave molzemo, da nam daje mleko. Krava ostane še za drug dan. Tako bi lahko tudi te alge dajale ves čas na nek način to olje. Seveda je to tehnologijo treba razviti, oni pravijo, da se bojijo, da bo to najtrši oreh. Druga možnost je, da so rekli, dajmo to algo, ki ima to slabo lastnost, da malo bolj počasi raste. 3 dni rabi za to, da podvoji svojo biomaso. Te algi, to je tudi še vedno zelena alga, ne, rečemo. 3 dni rabi, ampak kaj bi lahko naredimo? In so se odločili, da bodo raziskali možnosti. Zemimo genetski material, ki je odgovoren za nastanek te snovi
in ga presadimo v neko hitro rastočo algo. In na tak način bi naj dobili alge, ki krati zelo fajn substance dajejo in še hitro rastejo. Ne? Ali jim bo to uspelo ali ne, ne vemo. Skratka, veliko je teh, bi lahko rekel, raziskovalnih niš, ki so pomembne za za razvoj te tehnologije. Torej, genska manipulacija, smo rekli. Najbrž bodo razvite še učinkovitejše tehnologije za uporabo ali pa za razvoj takih alg, kot so danes. Tukaj lahko pričakujemo nek napredek. Poleg tega je lahko državna davčna politika taka, da to spodbuja. Tako kot če bi rekli, dajmo danes, mi smo vse mogočni, dajmo spremeniti zakone, dajmo dizelsko gorivo obdavčiti za 100%, bencina pa ne. Slej ko prej bojo samo avtomobili na bencin vozili. Tako se da tudi tukaj narediti, obdavčiti neke druge proizvode in ne obdavčiti te. In takoj bo taka tehnologija postala bolj privlačna. Seveda, zato je treba imeti politični interes. Zaenkrat tega še ni. Ne? Ampak pravijo, če dejansko CO2 povzroča, še ne vemo, nismo čisto sigurni, toplogredne efekte, take kot so, zaradi našega načina življenja, naše tehnologije, če bo enkrat en vihar prišel, pa bo cel New York zbrisal, potem bojo pa oni rekli, dejmo nekaj narediti, ne? To je pa zdaj že resno. To se pravi, treba je neka politična volja, da naredimo okoliščine, ki bodo ugodnejše za takšen razvoj. Skratka, tukaj bi lahko rekel, da so možnosti za raziskave in razvoj. Kot sem omenil, jaz sem predlagal, da nek raziskovalni projekt, seveda tak raziskovalni projekt na evropskem nivoju se ne dobi kar tako, treba je veliko, veliko inštitucij, eni so specializirane za eno, druge za druge stvari. Ne? In tukaj bomo mogoče se še pogovarjali tudi v mednarodnem merilu, da dobimo kakšne partnerje, če bomo tak projekt pripravili in ga posredovali in če bo seveda kdaj sprejet. Bomo videli. Nekaj za zaključek ali pa za skeptike. Znameniti futurolog, pisatelj, znanstvene fantastike in izumitelj, on je izumil komunikacijski geostacionarni satelit, je predlagal Arthur Clarke, je znan po svojih zakonih napovedovanja prihodnosti, pa ne gre za šloganje, ne? Gre za napovedovanje prihodnosti na podlagi sedanjih dejstev, tehnologije, naravnih zakonov in tako dalje. In eden izmed njih se glasi, ko ugleden in spoštovanja vreden strokovnjak izjavi, da je nekaj mogoče, ima skoraj zagotovo prav. Kadar pa izjavi, da je nekaj nemogoče, se skoraj zagotovo moti. Se pravi, tudi tukaj lahko rečemo, da smo lahko optimisti, da je nekaj na tem, da se bo na tem dalo nekaj narediti. S tem bi se jaz zahvalil za vašo pozornost. Hvala lepa.